Lep pozdrav, dragi prijatelji. Za vikend se mi zgodila ena zanimiva zadeva, katero moram z vami deliti. Tako da poslušajte do konca, mislim, da je ful zanimivo. No, čez vikend sem šel na otok Krk, šel sem pol poslovno, pol za zabavo, ne vem, počitnice, ali kako bi temu rekel, malo morje, kopanje in tako. No, in v petek sem šel jaz uživo na TikTok in tam mi en tip napiše, če bom šel kaj pogledat, hotel Haludova, pa sem napisal, da najbrž bom šel, pa je on napisal, da bi šel z mano. Zdaj, sem ga vprašal, koliko je star, je rekel 14. Pol so eni pisali, da je 8, pa ne vem, kaj še vse. Sem rekel, ti lej, lahko greva, ampak moram jaz tam, ko te poberem, morajo tvoji starši tudi biti, da vem, da vejo, da si šel z mano, da ne bi kje te iskal, ne vedel, da si z mano, pol pa lahko z tega Boh ve, kaj vam pride. No in midva se pol to zmenva, da se dobiva v nedeljo. On mi je dal naslov, kam naj pridem. Jaz sem tja prišel in je rekel, ja, kar parkiraj tamle, pa priče noter na pogačo. No, tam je bila tudi mama, pa pol je oče še prišel. Pa glede na to, da ta fant Haludovo zelo dober pozna, to je ti zapuščen hotel, jaz sem že ful snemal v njemu in videj imajo zmeram ful ugledal, tako da to je zanimiva zadeva, tako da si pogledajte malo. No, je rekel, da bova šla noter pogledat, če vem, kje je bila diskoteka v tem hotelu, da tam noter bova šla pogledat in da rabva luči, te naglavne, jaz sem rekel, te naglavne jaz snimam, imam pa to video luč, ki je za snemanje video in sem to luč vzel sabo, ampak jaz sem jo pozabil prej na povent baterije. Tako sem dal še pri njemu malo povent. No, pol ti smečken podebatiramo, starši, tako naprej in potem mi dva greva do hotela. In zanimivo, ne, fant vse ve o tem hotelu. Prav, da ga tu zanima, da ga starine tudi zanimajo in on je tu vse vedel. Se je rekel, vsa čast. Rekel je, da bi tudi knjigo v tem napisal ali pa spletno stran naredil in tudi tip išče ljudi, ki so tam delali in jih je že najdel, in zbira predmete, ki so tam noter bili in take zadeve. In to 14-letnik. No, s fantom, takoj, ko so se malo pogovarjala, sem dobil občutek, da to ni star 14 let, da je to star vsaj 20 let. Mislim, tako pametno se pogovarja, ne. No, posel šla midva to malo po Haludovem, on je tudi to vse z veseljem razlagal, kar je vedel. Ve pa veliko, no. Tako da so šlo vse pogledat. Drugače bote šli v Haludovo, ne. Zdaj veste, to paste, da nav te kje pal, to je, to ni nikjer nobenih ograj in lahko kje padeš tudi 10 ali pa ne vem, 15 metrov globoko, ne. Tako da za njega sem se skozi bal, da mi ne bi kje dol pol, ne. Mislim, on je mladoleten, z menoj je šel, ne, sem le jaz nikako za njega odgovoren. No, ti sva pol pogledala. Pol me je, ta fant, ki mu je Lenart mu je ime, me je pelal še v en drug hotel, tudi dolj zapuščen, so šlo še ti smal pogledat. Moram reči, da tam je tudi kar navarno, se že kar nekaj stropi vdirajo, pa tako naprej.
Tako da sem rekel, title le mora pa fejst pazljiva biti. No, ampak bilo zanimivo. In poleg tega, da je fant, bom rekel, pameten, velik stvari ve, ne, tudi pred kamero dober nastopa. Si lahko na Instagramu ali pa na YouTubeu pogledate video, ki sem par stvari posnel, pa je tudi on gor, ne, res, fant vsakamu čast. No, pa mi je še eno stvar povedal, ki je sicer tukaj le ne želim povedati, ker pač ne vem, če on to hoče, da jaz naprej povem, ni pa to nič tacga, da bi bilo karkoli narobe, ampak ki mi je to povedal, sem rekel, kaj si pa ti brihten? Mislim, sem rekel, vsaka čast tvojim staršem, da so te takole vzgojali. Poznam velik staršu, ki so na svoje otroke tako ponosni, pa jih sam hvalijo, pa bi jim človek z veselem povedal, pa ti sploh vidiš svojega otroka v neki realni luči, neki ga hvališ, ki ga nimaš sploh kaj zahvaliti. No, tega fanta pa res lahko starši pohvalijo, tako da vsa čast staršem, vsa čast njemu. Tako da sem zelo vesel, da sem tega fanta spoznal. Sem tudi malo nase ponosen, da se ima 14 let nekaj pogovarjati z mano. Ko sem bil 14 let star, mislim, ko sem jo z enem 50 let starem decem pogovarjal. Tako da, res, bom rekel, zelo sem vesel, da sem ga spoznal. Vesel sem, da je on rekel, če greva skupaj. Vesel sem tudi, da sem jaz na to prvolo. In upam, da bo s tem fantom še kam kaj šla pogledati. Ga pa zanima je zelo podobne stvari ka mene, tako da verjeten bova najdla kakšne skupne interese. Zakaj sem to sploh povedal? Se niti ne vem, kako sem povedal. Mislim, jaz sem bil nad, bom rekel, to, kar se mi je zgodilo, sem bil navdušen, ne, mogoče nisem tega navdušenja znal v videu izraziti, ne? Ampak res se mi je ena lepa stvar zgodila, ker sem vesel, da se mi je in mislim, da je fantastična izkušnja. In vidite, ne, niso socialna omrežja čist brez veze, tako kot eni govorijo, lejte, mrz koga lahko spoznaš in tako naprej. Sam malo moraš tudi vole imati in poguma. Eto, jaz nisem vedel, kakšen je ta fant. Po mojem bi večinoma ljudi reklo mojih let, ali pa tudi 20 let mlajših, ki so stari 30 let, pa 25. Rekli, pa ko će mi s tem otrokom okoli hoditi? Pa se nekaj izlagali, da ne morejo, ali tu vam treba. Jaz sem si pa rekel, neč, gremo se v končni fazi, če se ne bova ujela, tisto urco, dve bova že zdržala drug z drugmu. In to je to. No, ampak lejte, izkazalo se je čist drugač, tako da sem ful vesel, da sem ga spoznal. No, pa tudi starši njegovi so zelo v redu, tako da tudi sem vesel, sem tudi njegove starše spoznal. Tako da ja, lejte, izkoristite te možnosti, ki jih nudijo socialna omrežja, se s kom spoznate, pa tako naprej. Lejte, vsako poznanstvo lahko enkrat nekaj prav pride. Pa ne mislim zdaj nekaj finančno ali karkoli. Pa sej, če nekam greš, pa se dobro imaš. To že veliko pomeni. Ali ne?
Mogoče že malo preveč filozofiram. Upam, da sem sam vsaj približno povedal, kar sem mislil povedati. Tako da, lejte, če bi bil video všeč, všečkajte, napišite kakšen komentar. Če to gledate na YouTube, se naročite na moj YouTube kanal. Če gledate na Instagramu, me sledite na Instagramu. V bodoče bo še veliko zanimivih slik, video posnetkov in tako naprej. Nič, lepo se imejte. Adijo.